Pred dobrim tednom so italijanski reševalci pričeli z iskalno akcijo, ki so jo končali šele sedaj. Uspelo jim je najti vse žrtve snežnega plazu, ki je zasul in skoraj povsem uničil hotel v srednji Italiji. Število smrtnih žrtev uničujočega plazu je naraslo na 29. Nesrečo je preživelo 11 ljudi, med njimi vsi 4 otroci, ki so bili v času nesreče v hotelu. Strokovnjaki ocenjujejo, da je plaz v hotel trčil s hitrostjo 100 km na uro in da je bilo v njem 120 tisoč ton snega. Italijanske oblasti pa preučujejo potek dogodkov, ki so vodili v nesrečo, s tem skušajo ugotoviti, ali bi se ji lahko izognili. Uvedli pa so tudi uradno preiskavo, ali so med gradnjo hotela in na dan tragedije upoštevali vsa možna tveganja. Katastrofalni plaz se je sicer sprožil po nizu potresov v srednji Italiji in 3 dni po močnem sneženju.